Ples razširja svetovni jezik, ustvarjalnost v plesu pa je nenehno razmišljanje, nastajanje in izvajanje. Najstarejši slikovni zapisi o plesu segajo celo do 15.000 let nazaj. In če je nekoč bil ples povezan z religijo in njenimi običaji, ga danes povezujemo z zabavo in načinom preživljanja prostega časa velikih množic. Na splošno mi je zelo všeč gibanje, ritem, tudi zelo se sproščam pri plesu, tudi od te šole pa to, da potem se res tu sprostim. Ples sem prvič spoznal v vrtcu, smo šli na eno baletno predstavo in tam mi je balet postal zelo všeč, pač vidiš sam. Potem sem se pa odločil, da bi tudi sam poskusil in od 3. razreda dalje plešem. Jaz plešem, ker si to želim, tudi doma včasih kaj, če mi je dolg čas, grem na ples, tudi v šoli včasih kaj plešem. Zato, ker je fajn, pa je ful super, pa se lahko tudi če nisi gimničen ali nič tak, lahko tudi prideš tu. Jaz rada plešem zato ker se rada razmigavam, rada imam glasbo, tu imam prijateljice, vse učitelje, tu sem vesela. Množico plesnih oblik delimo v raznovrstne skupine. Standardni plesi, latinskoameriški, družabni in folklorni plesi, pa tudi disko plesi, šov plesi, orientalski in sodobni. Vse bolj pa postaja popularen tudi ples na drogu. Mene je tudi prevzelo že par let nazaj, prej sem se ukvarjala z drugimi plesnimi zvrstmi. Prav recept, kaj posebnega, težko rečem. Enostavno se mi zdi, da ali te prevzame, ali te ne prevzame. Je taka oblika, kjer dela celo telo, od rok, trebušnjakov, nog. Danes ples opredeljujemo kot šport, umetnost in zabavo. Športni ples je tekmovalen in ima veliko različnih zvrsti. Ples kot umetnost se izraža z lepoto gibov, mimike in ritma. Danes pa je v ospredju predvsem ples kot zabava. Nekaj sposobnosti, ki jih mora imeti večina plesalcev, so moč, gibljivost, ravnotežje in kondicija. Plesalec mora imeti prvo voljo. Vse ostalo pa pride potem samimi treningi. Na začetku se mi zdi, da se ljudje, ki ne vztrajajo in se ustrašijo, prehitro obupajo, ampak potem, ko to spoznaš, se zelo rad vračaš. Marsikdo reče, da je ples terapija, kar vsekakor je, neko druženje, sprostitev, narediš nekaj zase, za svoje telo, za dušo. Znana ameriška koreografinja je nekoč zapisala, da je ples skrit jezik duše. Gre za govorico telesa, ki se izraža skozi ritem glasbe in po podatkih številnih ameriških raziskav predstavlja stil človekovega življenja. Vsakim gibom naj bi se v človekovi duši ustvarjalo tudi zadovoljstvo.